de stare care sunt 11 cu manager și când am auto. Trebuie să recunoști auto. Ei, băiatul, tu l-ai găsit. Vini salon autoactiv BTC. Dej, băiatul, pe zmanul not, ti vom pokazu jest en auto. Ma ti rečem, za tebe. Mini Countryman. Evo, to je auto za tebe. Ma, ej, sigurno. Mini Countryman. Avanturističan. Ni da ni. Svojimi friendi boš lako šel malej, kamo koli. Žurka, uživancija, samo glas. Komod grejo zadnji, tri osebe, sedeže lahko premikaš do 13 cm nazaj, lahko pa tudi izkoristiš vzdolžno nastavitev sedežu. Ej, kaj pa, če bi hotel biti kolegi ga zuran? Mini Countryman je poskrbil tudi za to. Pod dnom prtljažnika imaš zgranjeno mini piknik klopco. Dva sedeža klopca, obenem ima pa še zaščito pred umazanijo, tako da kaj češ boljega. Sam, kaj pa tista pika na i, da vam jaz si zelo tudi avto? Ma ne, jaz sem tebe res spoznal kot nekega tako družabnega človeka, taga, ki ima rada avanture in za konc ti moram povdariti, da sam koncept autoaktiva je sestavljen tudi tako, da organizira različna druženja in ti boš lahko šel na ta druženja s svojimi kolegi, tam spoznal nove ljudi, sem mogoče odločil še za kako novo pustolovščino, izbral še kako novo stvar za autoaktiva, tako da, lej, ti samo vzemi začetek Mini Countrymana. Ej, stari, prijem, jaz potem se kupo na auto.